Dober dan od srede do srede. Sredi vikenda sva sklenila, da narediva najin pogovor, in sicer zato, ker je v petek se zgodilo nekaj nepričakovanega, še bolj točno bi pa bilo, da se je zgodilo nekaj pričakovanega. Ja. Predsednik Vaterpolo zveze Slovenije Zoran Stevanović, sicer predsednik stranke Resni.ca, je postal tudi predsednik Državnega zbora. 48 glasov je dobil. Kaj ti pove številka 48? Ja, številka 48 pove, da... Numerološko analizo hočem v tebi. Ne, ti ne boš slišal. Ne. Ampak na nek način pa ja, ta številka pove, da so gospodu Logarju maske padle. NSI je v bistvu koalicijo najavila, povedala je, da je dobila mandat od svojega sveta za to, da sklene vlado z Janezom Janšo, to je desno-sredinska vlada, drugačna biti ne more sploh. Logar, ki je ves čas govoril, da je odprt na vse strani, da je hodil tudi na tako imenovane odprte sestanke, je zdaj dal svoje glasove in dokazi so tukaj. Dokazi so zelo preprosti. SD plus Levica skupaj sestavljata 11 glasov. To je teh 11, ki so manjkali. Ki niso dvignili glasovnice. Ja, glasovnice niso bile prevzete. Oddanih je bilo 79, če temu odštejemo 29, jih ostane 50, 2 sta bili neveljavni, to je predmet ločene debate, ostane jih 48 in tukaj ni več prostora za nič drugega, kot pa za seštevek vseh teh strank, ki so proksi in sateliti okrog SDS. Zapravo SDS plus proksi in sateliti. S tem je v bistvu matematika dokazane, maske so padle. Natanko tukaj pri tem maske so padle, mene moti to, da ti, da veš, že ene 2 leta ali pa let pa pol, ne vem koliko časa. Da imam že ene 2 let prav. Govoriš to isto, ja. In vsakič znova rečeš, maske so padle. Ne, takrat se reče, maske bodo padle. Zakaj te sploh čudi? Se me ne čudi. Jaz samo poskušam našemu občinstvu pokazati, da niso upoštevali moje grožnje, da bom na koncu v lepi slovenščini rekel I told you so. Saj sem vam povedal. Vnaprej sem povedal, da je Logar proksi, vnaprej sem povedal, da je od prvega dne dogovorjen za Janezom Janše, da blefira in da mu laž prica iz oči. To sem rekel. To je en stavek, ki se je celo prijel med občinstvom. Ja, njemu in Vrtovcu sem rekel. Korak naprej, a je Stevanović Janšov proksi? Brez dvoma. Številke dokazujejo, Zakaj bi ga sicer imenovali? To že dolg? Mislim, že takrat, ko je notarsko veril izjavo, da... Pojva k zadnji laži. In zadnja laž je to, da se je trojček razglasil za sredinski trojček in da so tudi mediji to pograbili in ga oglaševali kot sredinski trojček. Sredinski trojček nikoli ni bil sredinski in nikoli ni bil trojček drugače kot interesno v loku, gravitacijskem loku Janeza Janše. In to je dokazano zdaj. To se pravi, kaj je resnica? Resnica je skrajna desnica, ki je glasove pobirala z geslom, da ne bo šla niti z Janšo, ne tako in ne drugače, in niti z Golobom. Ne tako in ne drugače. Zdaj se je zgodilo tisto tako in drugače. Ja. In to je dokaz. To se pravi, drugo, kar je, se pravi, Logar je prisegal na to, da je on nova alternativa, povezovalni, nekdo, ki bo odprt na vse strani programsko, zdaj se je komaj da udeleževal, sprenevedal se je ves čas, je pa govoril o tem, da nekaj manjka Golobu. Edina stranka, ki je transparentno povedala, da bo šla v desno-sredinsko stranko, je bila zdaj Nova Slovenija, ki pa ima zelo jasen program, ki je hkrati tudi program SDS-a in je hkrati tudi program tega, kar se bo zdaj zgodilo, ko bo nastala nova vlada. In to je osrednja tema, je demontaža javnega zdravstva, potem pa populistično desni udar v državo. Mislim, ta interventni zakon nekako to najavlja. Predvsem se zdi, zdaj mi dva nisva tukaj strokovnjaka za makroekonomsko proračunske zadeve, ampak se zdi, da zakon, ki je najavljen, pušča znatno proračunsko luknjo, česar si desnica ne bi smela privoščiti. Na drugi strani stranka Levica
ni nikdar si drznila tako radikalnih zakonov predlagati, ki bi imeli tako globoke proračunske posledice. Mi dva bi padla na finto, če bi zdaj pledirala za, Goloba proti Janši ali pa za Golobovo vlado proti Janšovi vladi drugače, kot pod civilno-družbenim vidikom družbene pogodbe. Se pravi, vse, kar smo mi ves čas zdaj počeli, pred volitvami in kot mediji, se pravi kot novinari, kot glasovi četrte veje oblasti in pa zastopniki ljudstva in varuhi demokracije, je bilo varovanje družbene pogodbe, ki se je reče ustava. Naša ustava zapoveduje socialno državo, zapoveduje odgovornost države do dobrin, kot so zdravstvo, do dobrin, kot so šolstvo in do dobrin, kot je socialno. In to je zdaj, ne samo, da je ogroženo, to je več kot ogroženo, to utegne padati, ampak zanesljivo bo v 2 letih ta nova vlada, ki šele bo nastala, tudi padla. Zaradi tega, ker je v izredno šibki vlogi, ki bo izzvala, nedvoumno bo izzvala ne samo civilno družbo, ampak bo morala izzvati tudi tiste, ki smo jih izvolili, ne zato, ker jih imamo radi, ampak zato, da ubranimo vrednote družbene pogodbe. To je pa opozicija. In opozicija, ki se je zdaj nadejala, da bo sestavljala zdajšnjo, se pravi, bodoča opozicija, ki je bila zdaj vlada, si je nadejala, da bo sestavljala zdajšnjo vlado, jo bomo pa zelo morali opozoriti na to, da je zelo dobro plačana in vedno bolje plačana zato, da bo naredila popolnoma vse, da bo počela to, kar je pred volitvami sicer morala početi civilna družba. Se pravi, oni bodo morali budno paziti na to, kako se razstavlja socialna država, vlagati referendume, vlagati protizakone, vlagati pritožbe na ustavna sodišča in druga sodišča, po potrebi blokirati poteze v parlamentu, zaradi tega, ker zdaj gremo pa v izredno resno obdobje trumpizacije Slovenije, ki sicer ne bo tako radikalna mogla biti, kot je v Združenih državah Amerike, preprosto zato, ker opozicija je pa relativno močna. Ker mi imamo zdaj tudi enigmo tako imenovanih 2 glasov. Katerih 2? Ja, tistih 2, ki so bili neveljavna. Kdo je to, kako je to? Lahko sta manjšinska poslanca. Lahko sta manjšinska, izkušnja kaže, da verjetno zanesljivo je eden od manjšincev, drugi pa verjetno ne, ampak kot je Logar nekako implicitno priznal v teh izjavah, da tudi pri njemu niso popolnoma enotna mnenja glede sodelovanja z tako ali drugačno vlado. In možno je, da gre že pri samem Logarju za določene prve elemente razpokne. Kar seveda, če pripišemo ta 2 glasova, odkodarkoli že prihajata, k Svobodi, pomeni, da bo imela nova vlada izredno šibko večino, kar pomeni, da se v prihodnosti, ko se bodo interesno nastavljale določene topike, stvar sploh ni tako enostavno vlada. Novi predsednik državnega zbora je pred izvolitvijo stresal silovite neumnosti, osupljive neumnosti, ki kaže na njegovo dramatično nerazumevanje ustavne materije. Recimo, ko je govoril o položaju poslanca, ko je govoril o poslancih, ki bi se odločili, da zapustijo svojo poslansko skupino, češ da to treba prepovedati. Pravi, imamo prvega predsednika državnega zbora, ki ne razume, verjetno ne pozna ustavnega načela, da so poslanci predstavniki vsega ljudstva. In da so neodvisni. Tako. In to po ustavi. Mislim, to je izredno slabo spričevalo za kogarkoli že, zlasti za predlagatelje. Se pravi, če vzamemo za model, prvo, kar je, mi imamo kar čudovito ustavo, lepo ustavo, zelo dobro ustavo, in če za vzor predsednika državnega zbora vzamemo prvega predsednika vlade, recimo Franceta Bučarja. On je bil še predsednik skupščine, ampak ga imamo kot starosto parlamentarizma. In je tudi pisec ustave, mimogrede. Tako, In je prvi, ki je to delal. Saj skupščina je sprejela ustavo in od takrat naprej je bila predstavnica. Je founding father, bi rekel, če spet uporablja lepo slovenščino. In to je en lik. Potem imamo pa zadnji lik, oziroma predzadnji lik,
To je nekdanja sodnica in pravnica Urška Klakočar Zupančič, ki je dostojno razumela, kaj je funkcija državnega zbora, ne imela svoje ekshibicionistične zastranitve. 3 minute, ja, ampak 3 minute, ampak v bistvu je pa vedela, kaj je pravna država in predvsem nekako je vedela in razumela, da je tako rekoč moralno ali pa pravno najvišji predstavnik slovenske demokracije, pravzaprav parlament, ki je zakonodajalec. On ni izvrševalec navodil vlade, ampak po ustavi je obratno res, da je vlada izvršni organ, kar v praksi ne drži. Ja, izvaja zakone. Ja. Izvaja zakone, v principu je pa obratno res, da imaš predsednika vlade, ki ukazuje poslancem, kako naj glasujejo. Ampak ona je bila še tista, ki je to razumela. Zdaj imamo pa nekega Stevanoviča, ki čeprav razume in pravnomočno obsojen v zavarovalniških prevarah. Ja, mislim, gre za dogodek, ki se je pravnomočno končal leta 2010, iz kazenskih evidenc je zbrisan. Ja. Tehnično vzeto je neobsojen, Ja. Pravno formalno je neobsojen, ampak zdaj pa... V zavarovalniški zadevi mislim, da je pravnomočno obsojen. Tako, ja. Ampak zdaj, če je njegov kazenski dosje prazen, zaradi tega, ker je kazen izbrisana. Zakaj pa je izbrisana? Zaradi tega, ker po določenem času se kaznivo dejanje briše. To ne spremeni dejstva, da je šel skozi postopek. Na politični ravni pa to ne spreminja dejstva. So še tudi druge stvari, ki so podobno podvržene nekim relativizacijam, ampak gre za moralni lik, ki bi po mojem laičnem mnenju moral biti za tako ugledno funkcijo neprimeren. Se pravi, zakaj pa o etičnih zadevah tvoje mnenje laično? Mislim, se na to se pa spoznaš. Se spoznam, pa recimo, da je kvalificirano mnenje. Ja. Kaj se popravljaš? Samega se distanciram od samega sebe. Ampak hočem to povedati, predlagatelji tega, dobro, to, da so poslanci potrdili mandat, je samo po sebi umevno, se konec koncev branijo svojo izvolitev in svoje plače, kar ne bi smel biti prvi motiv. Se pravi, izključujemo možnost, da bo prišlo do ponovnih volitev. Ampak, da na tak način nastavijo svoj mandat, se pravi, da najprej požrejo besedo, pojedo besedo o tem, saj Janša jo bo pojedel, češ da bo sestavljal široko vlado, tako rekoč ustavnega loka. Ustavno večino razuma. Ja, ki bo omogočala ustavno sidro. Dobesedno ta izraz je uporabil. Ja, pa ustavna večina razuma. A imamo ustavno večino razuma? Ne, žal je nimamo. Mi imamo zdaj pač relativno večino minimuma, bomo rekli. Okay. Ampak volitve so legalne, so legitimne, volitve so pokazale svoje rezultate, o tem ni nobenega dvoma, tega ne problematiziramo. Problematiziramo pa prvič politični slog, drugič pa politično kulturo, ki je že do zdaj pokazal bodoči zelo verjetni oziroma sigurni mandatar. Z cinizmom, z roganjem. Opozicija se je končno naučila šteti glasove. Kakšen cinizem je to? Ti boš še kako potreboval parlament, ko boš reševal Slovenijo iz krize, ki prihaja. In že začenja s cinizmom, začenja z poniževanjem. Na dan, ko se je glasovalo o Stevanoviču, to se pravi o predsedniku državnega zbora, je dal narediti tam neko demonstracijo. Nobeden ne dvomi v to, da je to njegovo maslo. Jaz sem šel mimo železniške postaje, ko so hodile ti ljudje v tropih kot neki volkovi, in sem bil tudi deležen nekih vzklikov proti meni. Se pravi, in na te primitivce se nima smisla niti razburjati. To so v eni roki so držali zvito zastavo, v drugi pa sendvič. Iz province nekje so jih navozili aktivisti SDS. Kot slišim, imajo spiske novinarjev, s katerimi se ne smejo družiti, do katerih morajo biti previdni. Imajo paraorganizacijo, vse po playbooku tega, kar Stanley Jason piše v svoji knjigi, kako deluje fašizem. Kjera knjiga je to? Kako deluje fašizem? Se je šla pri mladinski knjigi. In gre prav po definicijah. Temeljna delitev, in to je tudi podnaslov knjige, je pa mi in oni.
Razdelitev na nas in na one. In to je ta plemenska, horda plemenska razdelitev, mi pravi, oni napačni. Ne? In tako Janša deluje. In na enega primitivca se sploh nima smisla sprožati, ne? Lahko bi se tam zapletel, nima smisla, to so primitivci. Direktno v Janšo je treba pogledati, ker on je tisti, ki kuri te ljudi. In to naj bi bila podoba ustavne demokracije in tolerance. Tako vlado bomo dobili. In vse tisto, kar smo opozarjali, se pravi, izbris civilne družbe, novi napadi na nacionalno televizijo, nova okupacija Slovenske tiskovne agencije, diskvalifikacija novinarjev, greznično diskvalificiranje po internetu, ne? Zaslišan, da ima za to plačane ljudi, celo iz svojega sorodstva, zato da to počnejo non-stop. Ne? In tako naprej. To je nekaj, kar nas čaka, temu se ne bomo mogli izogniti. Gremo na makadam. Gremo na makadam demokracije in tokrat se dejansko, dobro plačani poslanci bodoče opozicije zdajšnje vlade ne bodo mogli več sklicovati na to, da so nemočni in da se oni pa tega sloga ne grejo. Oni bodo morali zaslužiti svoje plače in se boriti za demokracijo kot levi, ker če bo Janša brisal civilno družbo, bo civilna družba v zelo slabi koži. Ljudje bodo tudi morali reagirati, se tega vendar niso šli voliti. Ampak to, kar se bo dogajalo, je po mojem mnenju to, na kar že ves čas drugo leto opozarjamo, to bo trumpizacija Slovenije, to bodo vzorci, populistični vzorci, kakršne poznamo v najslabšem scenariju, ki na koncu pripelje do vojne v Iranu. Ne? In tega si pa res ne želimo. Žal se pa temu ne moremo izogniti več, to je pa zdaj že očitno. Ne? Ali imaš vtis, da Slovenija spreminja zunanjo politično smer? Ena prvih čestitk, ki jo je novi predsednik Državnega zbora dobil, je bila iz srbskega parlamenta, Ana Brnabić je poslala. Drugi element, ki je pa mene presenetil, je pa po dogodku parlamentarnem bila pred vrati Državnega zbora razvita ruska zastava. Nekaj ljudi z rusko zastavo se je postavilo pred Državni zbor. Fotografija je mislim, da na omrežju X objavil novinarski kolega iz Večera. Ja, na to, kdo obješa zunaj, to ne moš vplivati. Tako da to bi vzel z rezervo, mogoče celo kot provokacijo, tega ne vem, ampak če pa, ne vem, iz Srbije, iz uradnih institucij pridejo čestitke, to pa ni. Mogoče relativizirati. Mislim, kaj se bo zgodilo zdaj, jutri na Madžarskem bomo videli. Izrael bo pa najbrž počakal do izvolitvenega predsednika za čestitke. Domnevam. Ja. Kolega Markeš, hvala. Midva se vidva tem kdaj? Tako kot so rekla prejšnjič. V redu, hvala. Že.